samo ena stvar. Mnogi med vami, ki ste danes tukaj v dvorani, ste spremljali in poznate tako imenovano data retention direktivo, direktivo, ki se je prenesla v slovenski pravni red v zakonu o elektronskih komunikacijah, ki govori o hrambi prometnih podatkov, torej tudi tistih z interneta. Direktiva je dala nekaj splošne okvire, kako in na kakšen način, nekih elementih tudi dokaj konkretne, ampak bom omenila samo eno področje. Data retention direktiva govori, da je treba hraniti prometne podatke za potrebe pregona resnega kriminala, serious crime. V slovenski zakon o elektronskih komunikacijah te besedice ne boste našli. Zgubila se je besedica serious crime, kar pomeni, da zakon omogoča pridobivanje prometnih podatkov za kakršnokoli kaznivo dejanje. Slovenija je ob implementaciji data retention direktive brez kakršnihkoli razmislekov in premislekov o vplivih na zasebnost v zakon najprej napisala najdaljši možni rok hrambe. Šele na pripombe informacijskega pooblaščenca in javnosti so se ti roki malce zmanjšali. Kaj je tudi pri akti pravzaprav še, vsaj zame, zastrašujoče? To, da se z nekim mednarodnim sporazumom pripozna nek zasebni interes založnikov in velike industrije, ki želi preganjati vse pirate na internetu in ne nek splošni javni interes, ki se vidi, da je daleč od tega, da je enak zasebnemu. Velika industrija, po mojem mnenju, bi premalo razmišljala o drugih modelih. Ta enostavno ne ponuja drugih modelov iskanja zaslužka, ki ga seveda jaz ne bom in da ga ne izgubljam, ne. Ampak to dela distributer, to je naredil iPhone, to je naredil Netflix, ne industrija. Moram omeniti, da samo osebno akto vidim kot ogromen pritisk predvsem ameriške industrije.